Dobar dan in lepo zdrav energijske napovedi dneva. Z vami sem Andreja Petek, 18. november je, z luno v devici je danes odličen dan za pospravljanje, ker sta dobro povezana tudi Sonce in Pluton. Si lahko temeljito reorganizirate stvari, pa tudi na življenje pogledate iz druge, bolj temeljne perspektive. Zato si dovolite zaznavati dan skozi svoje čutila in opazujte, kako se vam vse spremeni, ko spremenite vi pogled na posamezno stvar. V vrtnarstvu je čas za sušenje sadja, zelišč in gob, čiščenje plevela, zatiranje škodljivcev in kultiviranje zemlje ter pobiranje pridelka za ozimnico. Najmočnejši vpliv boste čutili levi, device, škorpijoni, kozorogi in ribe. Pa srečno!